Naše vesi hišica stoji, notri pa lepa mlado Micika živi. Vsakši dečko v našoj vesi senja samo njo, tisto mejko belo kožo uči pa kak nebo. Micika, bi ti se huckala, bi ti se samo z meno huckala. Micika, bi ti se huckala, kad celu noč bi postelj škripala. Kupo novi sand, biciklin kvant, pa ščekrščak. Jutro se povesi pelan, ta je doma. Tam na dveri je spoklonkan, te pa bo kapol. Samo edno malo pitanje je manj za njo. Micika, bi ti se huckala, bi ti se samo z meno huckala. Micika, bi ti se huckala, kad celu noč bi postelj škripala. Huckala, huckala. Rano zajtrak, tako kot zaspevle prvi krat. Zadnji krat še Micko kušnen, te pa idem ta. Staromoti pitajo se, kje sam celo noč. Kje srci sam svoje pusto, pamet pa šče glavo. Micika, bi ti se huckala, bi ti se samo z meno huckala. Micika, bi ti se huckala, kad celu noč bi postelj škripala. Micika, bi ti se huckala, bi ti se samo z meno huckala. Micika, bi ti se huckala, kad celu noč bi postelj škripala. Robert Režonja, začela sva z Micika, bi se ti z mano huckala. Pravzaprav lepo, ne samo v prazničnih časih, ampak vedno je lepo, ko nekoga povabimo sabo, da bi se huckal. Ja, seveda, mi probamo malo prenesti to v naše, to vzdušje ali pa to kulturno dediščino Prekmurja, širom po Sloveniji, tudi izven. Doskrat nas kontaktirajo celo naši zdomci iz Avstralije, gledajo videospote, poslušajo skladbe in še posebej radi pozdravijo to, ker da delamo kakšno pesem v slovensko narečje, mislim v prekmursko narečje in malo še tiste stare čase, kak mi pravimo, kak je včasih inda bilo. In na takšen en šaljivi način smo tudi napravili Micika, bi ti se z meno huckala. To se mi zdi tak dober izraz, huckati, razmišljati. In dostakrat malo pitam moje kolege, se pravi izven Prekmurja, no, kaj si vi to predstavljate? Čuti nešto prav, kaj bi se šla huckati, ali bi se huckal? Vse sveli sem že čul, pač nekše razlage, ampak na gugalnico je pa še do zdaj nišče šterje ne bil Prekmurec prišel. Res je, kajti tudi sam sem slišal eno popolnoma drugačno razlago, ki bi sicer malce presenetila, ampak nič hudega. Metulji ste sicer znani po tem, da so vaše skladbe živahne, kar pravzaprav
Prekmurski melos ni ravno vedno živahen. Prekmurski melos je melanholičen, otožen. Ja, to drži v celoti. Dosti mojih kolegov, ki niso Prekmurci, tudi glasbeniki pravijo, ja pa se vi imate Prekmurci bolj takšne otožne pesmi. Ne? In to res drži. Že recimo Idem doj po kobilji. Marsikdo se te pesmi sploh ne spomni, ampak ta pesem je v originali valček. Se pravi je Idem doj po kobilji. In že v mojih mladih časih več mladina te pesmi ni več prepevala, vsaj ni način valčka. In je pesem tak počasi že tonila v pozabo. In te smo se mi odločili, moramo pesem samo posodobiti, dati neko novo obleko, nek novi ritem, živahen ritem. In smo te napravili v ritmi 40 časa vrtel ali pa bil popularen v diskotekaj. Se pravi, diskoteke so bile tisti čas pune mladine, mi smo probali en ritem, takšen, ki je bil popularen med mladimi, dati na Idem doj po kobilji. In to je bila resna formula, katera je ponesla tudi skupino Metulin Idem doj po kobilji širom po Sloveniji. Čeprav Idem doj po kobilji je pravzaprav narodna pesem, mislim. To je prekmurska ljudska pesem in jaz se spomnim, kak da so še bila gostovanja oziroma poroke, so še bila doma. Zdaj so gimlo malo pospravili, odpeljali v to Kovla, pa vse ostalo mehanizacijo in tam so bila ta domača kmečka gostovanja. In kaj je meni bilo ostalo v spomini, predvsem dve pesmi, kateri so ponavljali celo noč in to je bilo, glejte, Jazbeca so ga sukali 25krat na gostovanje in pa občasno pa meni Idem doj po kobilji, kak valček. Ampak te dve pesmi si jaz absolutno zapomnil z tej naši prekmurskih gostovanj doma na Gümli pod Mačo. Ja, samo to je v redu, da ste iz te ljudske zakladnice vzeli dve pesmi in jo ponovno tako rekoč popularizirali, ne samo v Prekmurju. Ja, celo smo pri eni plošči, kateri so gor te ljudske pesmi predelane, smo celo dobili strani Ministrstva za kulturo neko označbo kot, se pravi, nek izdelek, kateri pripomore k ohranjanju kulturne dediščine. Tako da sem bil ponosen, smo celo to z ene plošče dosegli, so tudi drugi prepoznali, kaj probamo nekaj ohraniti, kar ljudskega in škoda bi bilo, ko bi se takšne pesmi, takšne izročila v tom delu recimo pozabila. Ne. V bistvu greva zdaj obratno, kar je pravzaprav zabavno. Najprej smo se gugali oziroma hujckali, ja. Zdaj smo bili v Kobilju in počeli pač to, kar bomo videli v videospotu.
Iz Kobilja, kar smo videli v videospotu, skratka skladbo, ki si jo veliko krat slišal na gostovanjih, oziroma na porokah, pa zdaj k eni slovensko barveni. Slovenci ga radi pijemo. Če samo naslov pogledava, potem zna biti malce enoznačno, ampak radi se poveselimo in radi kaj spijemo. In to je v redu. Zdaj ravno s tem nekim premislekom, da kljub temu, da imamo Prekmurci te svoje bolj otožne pesmi, ampak v sebi smo Prekmurci vseeno veseli ljudje, se znamo poveseliti, znamo kakšen deci spiti in en takšen razmislek sem mislil, ne vem, če ne bi bilo mogoče napisati eno skladbo, katera bi pa pravzaprav iz toga, ne samo z Prekmurja, ampak zajela nasplošno Slovence. In tako mi pride pač te refren na misel, Slovenci znamo ga piti, se znamo poveseliti. To je v nas Slovencih zagotovo in sploh, ko so te praznike, recimo sam pogledamo martinovanje na Štajerskem, to je postal vseljudski praznik, ne samo na Štajerskem, ampak mnogo širše, da je že postal dogodek, več dni, ampak pravim, promovira vino kot tako, kot se pravi nek plod naših ali pa plod tistih življev, kateri predelujejo vino. Ne? In zdaj smo se gli z mojimi dečki skupine Metul, ravno o tem smo razpravljali, dajmo eno veselo pesem, eno takšno sproščeno, kar je tudi nekako do ljudje začutili. Slovenci znamo ga piti, se znamo poveseliti. In smo jo posneli, tudi posneli videospot, seveda smo ga posneli v Prekmurju in vsi nastopajoči Prekmurci noter videospoti in jaz sem večkrat presenečen nad pozitivnim odzivom. Najbolj pa me presenetilo to, da na nastopih, kateri smo zdaj v zadnjem času imeli, refren z nami pojo vsi, kateri so na plesišči. In to je dobro. To je dobro. To je za komad, ne samo za skladbo kot tako, ampak to je tudi za druženja dobro, ker smo na neki točki malo dali na stranski tir tale druženja in zdaj prihajajo znova v ospredje. Jaz mislim, da druženja so zelo pomembna. Ne? Se pravi, za Slovence značilno, ka znajo dosta pa trdo delajo in prav je, da so te dogodke, ki se pa sprostijo, ki se srečajo s kolegi, prijatelji, znanci in se tudi kakšen kozarček vina v tem spije. Slovenci znamo ga piti in znamo se poveseliti. Znati piti je pomembno in znati se poveseliti je prav tako pomembno. Robert Režonja, mislim, da najbolje, da gledalkam in gledalcem, pa poslušalkam in poslušalcem, kakorkoli že, predstaviva tole najnovejšo pesem v videospotu, lahko bodo koga prepoznali. Ja, jaz mislim, da bodo prepoznali kakšnega svojega kolega, znanca, soseda, kakorkoli, tako da res sem veseli, da lahko zdaj gledalkam in gledalcem TV Asa predstavimo čisto novo skladbo. Slovenci znamo ga piti od skupine Metul. Slovenci znamo ga piti, se znamo poveseliti, kozarce dvigniti v zrak, do jutra ga strat. Franc je srečal Jožeta v vaški oštariji, zraven pride Janez še en soliter spili, še dolgo niso pili ga v vaški oštariji, zato pri šanku hiter so še en liter naročili, zato pri šanku hiter so še en liter naročili. Slovenci znamo ga pit, se znamo poveselit, kozarce dvignit v zrak, do jutra ga strat. Slovenci znamo ga pit, se znamo poveselit, kozarce dvignit v zrak, do
ostali smo le še mi. Ta šeja se nam ne zgodi, naroči še runde 3. Slovenci znamo ga pit, se znamo poveselit. Kozarce dvignit v zrak, do jutra ga strat. Slovenci znamo ga pit, se znamo poveselit. Kozarce dvignit v zrak, do jutra ga strat. Kozarce dvignit v zrak, do jutra ga strat.